Pajčičuan je stara bojevniška umetnost, ki obstaja že več stoletij. Nastala je na Kitajskem, se razširila v azijske države in nato v zadnjih 2 stoletjih v vse predele sveta. Vadba Pajčičuana pomaga pri izgradnji čvrstega, prožnega in umirjenega telesa ter harmonije duha. Pajčičuan je obrambna borilna veščina in hkrati meditacija v gibanju. Vsebuje nepredstavljivo število tehnik in oblik boja. Uporablja se orožja, kot so sable, meči, kopja, palice in še druga, morda bolj značilna za posamezne stile. San Shou ali San Da vključuje poseben način treninga potiskanja rok, kar pa je nekakšen organiziran način prerivanja z uporabo krožnih gibov. Kasneje pri uporabi tehnik se izkaže za zelo koristnega. Ni potrebno, da bi se naučili vseh form. Različne forme imajo določene interne, njene lastne posebnosti, tako da se kljub raznovrstnosti vseeno lahko približamo razumevanju te starodavne veščine. Pajčičuan ter predvsem njegova filozofija lahko postaneta način življenja. Po nekaj letih vadbe se izboljša in povrne zdravje, naučimo se biti umirjeni in jasni. Pajčičuan lahko prevedemo kot veliki ultimat ali najvišjo bojevniško umetnost. Temelji na 3 glavnih principih tajči filozofije. Spreminjajoči trigrami, opisani v knjigi sprememb ali I Ching, tajči diagrama in 5 elementih. Skozi redno vadbo lahko spoznamo in razumemo nekatere koncepte kitajske filozofije, katere je sicer brez izkušnje težko obrazložiti in ubesediti. Čeprav velja več mojstrov in učiteljev Pajčičuana za avtorje, pa je vseeno največji med njimi Zan San Feng. O njem kroži ogromno zgodb in pretiravanj, a nekatera dejstva ter opis njegove poti govori o izjemnem človeku tistega časa. Zan San Feng je opravil državne izpite v času dinastije Yuan in bil v poziciji, da prevzame visoko mesto v državni upravi. Zan San Feng se je na začudenje mnogih odločil drugače. Umaknil se je v gore, po smrti staršev pa je 30 let potoval po deželi in obiskoval stare temple. Končno se je umiril in se ustalil v srednjezahodnem delu Kitajske na zeleni gori Baoci. Gora ima 3 špičaste vrhove ali San Fenge. V tem času naj bi vadil in mojstril Shaolin Chuan. Shaolin Chuan je sistem nastal v znamenitem šaolinskem budističnem templju v severni provinci Henan. Tempel je bil zgrajen v času dinastije Wei, ki je vladala v 3. stoletju našega štetja. Ko je leta 527 na Kitajsko prišel indijski patriarh Bodhidharma Damo, se je v tem samostanu zadrževal več let. Hinajski poudarek na popolni nedejavnosti, askeza in slabljenje telesa so botrovali šibkosti in nemoči menihov. Tu so nastala 2 znamenita teksta, in sicer I in Jing ali vaje za spreminjanje mišic in tetiv ter Ksi Sui Jing ali notranje vaje za tako imenovane pranje kostnega mozga in možganov. To je bila nekakšna oblika Qigonga, pri katerem s specialnim treningom vodimo ki ali notranjo energijo v te predele. V tem času je poučeval tudi borilno veščino imenovano 18 budinih rok. Z njo je postavil temelje nadaljnjemu razvoju šaolinskih bojevniških umetnosti. Po Damojevi smrti so se menihi razšli in Shaolin Chuan je zamrl za več stoletij. Dokler ga ni, Yao Yuan Shangren začel v templju znova poučevati. Poleg 18 budinih rok je dodal v Shaolin Chuanu del svoje veščine. Tako je Shaolin Chuan razvil v 72 budinih rok. Eden od učencev je bil tudi Zan San Feng, ki je v templju ostal 10 let. Znanje bojevniške umetnosti je bilo nekako zajeto v 5 Chuanov. Ti so bili poimenovani po največjih spretnostih posameznih živali, in sicer Chuan zmaja, Chuan tigra,
čuvan leoparda, čuvan kače in čuvan štorkle. Vsi stili, imena ter ostalo, kar sodi k bojevniški umetnosti, tako kot vidimo, izhaja iz Shaolin Chuana. Tai Chi Chuan se od ostalih bojevniških umetnosti razlikuje predvsem tem, da je Zhang Sanfeng dodal teorijo Yi Jinga ter teorističnega Qigonga ter to vnesel v Shaolin Chuan. Ko bojevniška umetnost naša transcendenca volje, zavest in harmonije telesa v skladu z naravo ter Taom samim. Kako pa naj bi razvil Tai Chi Chuan, pa obstaja več zgodb. Najbolj znana je ta, da je navdih dobil ob gledanju boja med ptico in kačo. Ko je ptica odletela brez plena, je prepoznal premoč mehkejše poti. S to idejo je kreiral Tai Chi Chuan. Po smrti Zhang Sanfenga poznamo kar nekaj slavnih mojstrov. Wan Zhonga, Wan Zhongyua, Chen Tongzhou in končno Yang Faya, ki je prvi učil Tai Chi Chuan družino Chen. Tudi pred Zhang Sanfengom so obstajale bojevniške umetnosti, podobne Tai Chi Chuanu. V obdobju dinastije Tang je puščavnik Su Xunping poučeval San Shi Chi. Sujev Tai Chi Chuan se je tako imenoval zato, ker bilo v njem 37 gibov, podobno kot 13 gibov v Chen stilu. Sujev metoda je zahtevala prvo izvedbo posameznih figur, na kar se je prišlo v enotno, enakomerno in povezano gibanje z 8 telerami na rokah in 5 elementi pod nogami. Tak pristop pomeni, da so gibi oziroma spremembe v skladu s principi Yi Jinga ali velike knjige sprememb. Njegova forma v skladu s Tai Chi principi se je imenovala Long Chuan zaradi njegove kontinuitete. Tudi Li Dao Ci, prav tako iz obdobja dinastije Tang, je drugi ekspert te dobe. Razvil je Long Chuan, ki ga je poimenoval Xian Tian Quan, kar nekako pomeni stanje pred stvarjenjem univerzuma. Preko njegovega učenca Julian Zhova te njegove družine se je tradicija prenašala iz generacije v generacijo. V času dinastije Liang je živel in poučeval Han Gong Yue. Bil je ekspert Tai Chi bojevniške umetnosti. Razvil je sistem, ki ga je poimenoval 9 malih nebes. Sistem je vseboval 14 gibov, vključno s Tishou Shang She, Dan Bien, Lan Chue Wei, iste postave kot v kasnejšem Yangovem Tai Chi Chuanu. Kot vidimo, je bilo pred Zhang Sanfengom mnogo Tai Chi borilnih veščin, on pa je svojo dejavnostjo dosegel neko poenotenje. Iz ozkih bojevniških začetkov je dodal taoistični Qigong in uporabo Yi Jing principov, tako kot naj bi dejal sam Zhang Sanfeng. Razmak Tai Chi Chuana bo pomagal ljudem uživati dolgo, zdravo življenje. Zhang je v bistvu transformiral Tai Chi Chuan od samih borilnih tehnik na pot, kjer se vzdržuje kondicija telesa, zavesti in duha, krati pa omogoča praktikantov napredovanje skozi proces popolne umirjenosti v svet 4 dimenzij. V dokumentih družine Chen je Tai Chi Chuan prvič opisan v času življenja Chen Wang Tinga, rojenega v provinci Henan. Kot oficir je v letu 1618 služboval v provinci Samtung. Domov se je vrnil v času dinastije Ming v letu 1644. Ko je začel poučevati Tai Chi Chuan, je bilo v sistemu 5 rutin ali lujev. Poučeval je še dodatna 2 luja in sicer Pao Chi, kar pomeni, da so udarci hitri in nasilni kot topovski strelki. Drugi lu pa je bil Long Chuan, ki je vseboval 108 slik. Iz generacije v generacijo je šlo mnogo metod poučevanja. V 5. generaciji pa je Chen Chang Xin združil in simplificiral Chen sistem v prvo rutino Tai Chi Chuana in drugo rutino Pao Chia. Chen Youben je poenostavil gibanje ter vse tehnike striktno podredil namenu bojevanja. Chen Yin Ping je v Chen vnesel živahnejše in čvrste krožne gibe. Čeprav je spoštoval načelo, da se originalnih akcij ne spreminja, se niso spremenila imena posameznih slik,
Postave pa so bile spremenjene z dodatnim krožnim gibanjem pri vsakem koraku. Tako se je čen razdelil v tri veje. Tai Chi Chuan je veljal za družinsko skrivnost ter zaklad znanja družine Chen. Treningi in demonstracije veščine so se odvijale v krogu širše družine in zelo redko se je zgodilo, da se je veščina pokazala izven kroga. Chen Chang Xin je poučeval svoje sorodnike in v skupini sta bila le dva, ki nista pripadala družini, in sicer Yang Luchan in Li Bokui. Posebno Yang se je izkazal s potrpljenjem in naporom pri učenju te bojevniške umetnosti. Yang Luchan se je rodil leta 1799 v provinci Hebei na severu Kitajske. Že kmalo se je začel učiti bojevniških veščin, in sicer se je v začetku učil formo trdega šaolinskega stila, ki je imela 33 slik oziroma gibov. Tem ga je eden izmed učiteljev prepoznal kot izjemnega talenta ter mu priporočil urjenje v okviru večjega sistema in mu predlagal, naj poskusi pri družini Chen. Yang je bil v prošnji, da se uči Tai Chi Chuana pri družini Chen zavrnen, ostal pa je pri njih kot delavec na posestvu. Yang Luchan je skrivaj opazoval treninge in ko je končno Chen Chang Xin odkril njegov pravi namen in talent, ki ga premore, ga je vzel v skupino in brez zavor poučeval v vseh veščinah, tehnikah in skrivnostih Tai Chi Chuana. Po zaključku urjenja pri družini Chen se je vrnil domov, kjer je poučeval nekaj prijateljev in sosedov. Bil je kar se da uspešen. Tisti čas so Tai Chi Chuan imenovali Hua Quan, ali neutralizacijska forma, ali tudi Mian Chuan, ali mehka forma, ki lahko obrambo spremenil napad in vse to po poti mehkobe. Po nekaj letih se je preselil v Peking, kjer je poučeval cesarsko družino. Tako je Yangov Tai Chi Chuan že takrat postal zelo popularen. Yang Luchan je imel tri sinove. Prvorojeni je umrl, druga dva, Yang Yu, tudi Ban Hou, ter Yang Jian, pa sta se urila pri očetu, te dosekala veliko slavo in občudovanje. V starosti Yang Luchana je urjenje prevzel Yang Yu. O njem obstaja veliko zgodb o njegovih takratnih turnirskih zmagah. Poleg velike forme, ki je nekoliko drugačna od Yang Cefujeve, se je prenesla tudi Kuang Ping Yang forma, ki je veljala za izgubljeno. Kreiral jo je Yang Luchan v času, ko je počeval na cesarskem dvoru. Danes ima dve varianti, ki se zelo razlikujeta. Forma ima 64 slik, toliko kot I Ching heksagramov in velja za dolgo formo. Položaji v tej formi so nižji in širši ter bolj odprti. Vsebuje elemente Xin Ji Chuana ter Ba Guazhanga, kar se odraža v spiralastih zavojih. Center gravitacije je niže, medtem ko je glava pokončna in s vsakim korakom se išče center, ravnotežje oziroma spremembo. Drugi sin Yang Jian je imel zelo mehak značaj in je bil v tem smislu pravno nasprotje Ban Houa. Poučeval je veliko število učencev, poučeval je velike, srednje in majhne postave. Njegovi dosežki v harmoniji, čvrstosti ter hkrati mehkobe so bili neverjetni za tisti čas. Umrl je leta 1917 naravne smrti. Mandej je sanjal smrt, se v naslednjih urah okopal in preoblekel ter z nasmehom umrl. Imel je tri sinove, Zhao Xionga, Zhao Yuana in Zhao Xinga. Najbolj znan med njimi je Zhao Xing, bolj znan kot Yang Zheng Fu. Yang dolga forma je postala in je še naprej najbolj popularna med ljudmi na vseh koncih sveta. Wu Xiang je bil učenec Yang Luchana. Wujev brat je bil tisti čas visoki uradnik v provinci Henan. Ob obisku brata v tej pokrajini se je poskušal učiti Tai Chi Chuana pri Chen Chang Xinu, in sicer prvo formo in tudi Pao Chui. Ko je prišel z Zhuo Bao, po tem imenu se imenuje tudi forma, je našel Chen Yin Pinga. On je bil zelo uspešen in je, kot smo že omenili, poučeval Xiao Jia, Chen rutine. Wujev Tai Chi Chuan so imenovali tudi Xiao Jia. Xiao pomeni majhen in Jia pomeni formo.
Zdeti prakse ter znanje, ki si ga je Wu pridobil in napisal znamenito knjigo 13 prstanov, v kateri je opisal in razložil skrivnosti in prakso Tai Chi Chuana. Wu sam ni imel veliko učencev, vendar je med njimi najbolj znan Li Yiyu. Li je tudi avtor nekaj pomembnih tekstov o Tai Chi Chuanu, njegove teorije pa se še danes nepogrešljivo prenašajo v novejše tekste. Tai Chi Chuan lahko razdelimo v 4 kategorije. Shuai Zhao ali kako spraviti nasprotnike na tla, meti, spotiki, činna ali kontroliranje nasprotnikov preko zaklepanja sklepov, ter ti in da ali udaranje in brcanje. Mnogo tehnik je kombinacija 2 ali 3 kategorij. Zelo pogosto se prehaja z ene v drugo kategorijo, na primer činna zaklep, kontrole skupaj, Shuai Zhao metom. Natančnejše razčlenitve Tai Chi Chuana ter metode treninga bodo dostopne na naslednjih izdajah, ki jih pripravljamo. Forma z aplikacijami je pripravljena na način, ki nekako najbolj nazorno pokaže gibanje in možnosti, ki jih vsebuje forma. V prvem delu prevladujejo tehnike samoobrambne, v drugem in tretjem delu pa smo nekatere slike povezali v rutino z nasprotnikom. Udarjamo, da je to le en izmed možnih načinov apliciranja, same aplikacije pa spadajo v prvi in deloma tudi v drugi nivo. Ob ogledu velike forme Yang stila Tai Chi Chuana moramo razumeti, kako so sekvence nastale in čemu služijo. Mnogokrat, posebno pa še sedaj, ljudje vidijo Tai Chi Chuan sekvenco kot ples ali meditativno gibanje, neko abstraktno gibanje. Pravilno razumevanje korenin nastanka Tai Chi Chuana pa vas bo privedla do prave in uspešne prakse. Bojevniška sekvenca je kombinacija mnogih tehnik, ki so bile kreirane v imaginaciji in si približujejo neki realni oziroma možni situaciji. Kreator sekvence mora biti ekspert v svojem stilu, hkrati pa dovolj izkušen, da vidi prednosti in slabosti forme, tehnik, lahko pa tudi samih stavov ali celo korakov. V bojevniški sekvenci ali formi so skrite tehnike specifičnega stila. Kitajske bojevniške sekvence vsebujejo 2 do 3 nivoje bojevniških tehnik oziroma aplikacij. Na prvem nivoju so ponavadi aplikacije gibov in predstavljajo osnove stila. Drugi nivo je globji in ni nujno sestavni del gibanja ali sekvence. Tretji nivo je najtežji, vsebuje pa najefikasnejše tehnike stila. Tehnike tretjega nivoja uporabljajo več korakov kot sekvenci, razložene in analizirane pa morajo biti z mojstrom samim. Gotovimo lahko, da so kitajske bojevniške sekvence služile mnogim namenom. Sekvenca se uporablja, da se ohrani esenca posameznega stila ter njegovih tehnik. Predstavlja nekakšno knjigo ali zapis, v katerem so shranjene osnove in znanje posameznega stila. Sekvence se uporabljajo za trening praktikantov po posameznih tehnikah znotraj stila. Kadar učenec redno prakticira sekvenco, lahko izmojstri tehnike in zgradi dobro osnovo v svojem stilu. Sekvenca se uporablja za trening potrpežljivosti, vztrajnosti in moči, kako tudi osnovnih stavov, posameznih gibov ali kombinacij gibov in tehnik. Sekvenca se uporablja tudi za izgradnjo občutka nasprotnika. S tem občutkom pa lahko tehnike postanejo žive in uporabne v realnem boju. Sekvenca ali forma Tai Chi Chuana je bila kreirana z istimi nameni. Kakorkoli, kot notranji stil razvija koordinacijo dihanja s kijem oziroma notranjo energijo, kakor tudi kija z gibom. Zaradi tega je Tai Chi Chuan forma v začetku počasna, kasneje, ko so gibi natančni in tekoči, pa se vnese tudi hitrost. Tai Chi Chuan ima mnogo različnih verzij, ki imajo lahko 24, 37, 81, 88, 105 ali več slik. Pomembno je, kako slike štejemo, vsebujejo pa le 37 do 40 osnovnih tehnik. Te predstavljajo osnovo za več kot 250 možnih aplikacij. V sekvenci se mnoge slike ali skupine slik ponavljajo tudi povečkrat, za kar obstaja kar nekaj razlogov. Izboljša se tehnike, ki so nekako najbolj pomembne in uporabne. Ponavljanje normalno hitreje privede, da se tehnike izmojstrijo, naprimer pong, lü, ji, an, izmikanje, zavrnitev, vlečenje, potiskanje, stiskanje, porivanje predstavljajo najosnovnejšo skupino slik ali dela forme. V dolgi yang formi imajo kar 8 ponovitev.